Torej, mi smo se danes sestali z vodstvom stranke, pogovarjali smo se predvsem o vsebinah in o tistih temah, ki nas čakajo v okviru koalicije v prihodnjem obdobju. Res je, da smo se v prvem delu, odkar je bila koalicija spostavljena in vlada imenovana, ukvarjali seveda predvsem z krizo povezano z epidemijo. Zaradi tega vsebinska vprašanja še niso bila obravnavana v takšnem obsegu, kot smo si ga seveda mi želeli, in tudi zaradi njih ne nazadnje vstopili v to koalicijo. Se smo takrat na začetku jasno povedali, danes z to koalicijo oziroma z vsemi partnerji ne povezujejo ideološka vprašanja, ampak predvsem tiste vsebine, ki so za Desus ključne, ki smo jih tudi takrat dali na pogajalsko mizo, jih vnesli v koalicijsko pogodbo in seveda želimo tudi te vsebine, kolikor se bo dalo in kolikor bo mogoče čez ta program izpeljati. Danes smo se tako pogovarjali o treh ključnih vsebinah, torej o vsebinah ustanovitve urada za demografska vprašanja, za katerega smo se dogovorili in kjer smo mu tudi že v okviru koalicijske pogodbe začrtali neke vsebine. Jaz mislim, da zdajšnja situacija je dala še toliko boljše videnje, o kako problematičnem ali pa perečem področju se pogovarjamo, koliko vprašanj se je v tem času razglašene epidemije je odprlo na to temo, zato menimo, da je ravno pravi čas in pa tudi občutljivost, da ta urad ustanovimo in znotraj njega začnemo odpirati in pa tudi reševati problematike, ki se dotikajo demografskih vprašanj. Drugi pomemben vsebinski del je ustanovitev demografskega sklada. Prav tako smo tudi tega vnesli v koalicijsko pogodbo. Mi bomo seveda znotraj koalicije predstavili naše videnje, na kakšen način si to predstavljamo in seveda potem v okviru koalicije skušali doseči takšen dogovor, da čim prej do ustanovitve demografskega sklada tudi pride. Tretje pomembno področje je pa področje, ki ga pokriva minister za zdravje, to je področje priprave zakonodaje o zdravstvenem zavarovanju in pa dolgotrajni oskrbi. In jaz mislim, da te vsebinske vprašanja imajo več kot dovolj potrebe, da se jih lotimo resno, zavzeto, pripravimo dobre vsebine in da jih seveda tudi v čim krajšem možnem obdobju potem izvedemo. Jaz mislim, da smo v tem času, ko je bila razglašena oziroma je še epidemija, se vsi v koaliciji ukvarjali predvsem z temi vprašanji. Jaz mislim, da sva ministra iz vrst Desusa dobro opravila svoje delo. Mislim, da sva pokrila vsebinska področja, ki so se v tem obdobju pokazala kot izjemno pomembna in seveda, kot sem rekla, so odprla tudi številna nova vprašanja, ki se jih moramo pa lotiti v prihodnje. Jaz bi rekla, da zdajšnja situacija seveda se na nek način zaključuje. Jaz mislim, da smo ta prvi del krize dokaj dobro prestali. Seveda to ne pomeni, da je konec in mislim, da pred nami je še eno pomembnejše obdobje, ko bomo priča številnim posledicam te krize, tako v smislu gospodarske krize, socialne krize in da sedaj bolj kot kadarkoli prej potrebujemo složnost, potrebujemo enotnost, čakajo nas težka vprašanja, s katerimi se bo soočila celotna družba in mislim, da v tem trenutku velja veliko bolj kot v druge ideološke vsebine in razdvajanje fokus usmerjati v to, da se bomo teh vprašanj lotili in jih seveda reševali čim boljše, kar je možno, da bojo posledice krize seveda čim manjše. Poročilo bremeni prejšnjo vlado oziroma prejšnjega premiera. Ali ste vi osebno kakorkoli čutite odgovornost za to poročilo, ja, so bremeni prejšnjo vlado, ste nas predstavljali prejšnjo vlado?
Jaz bi predvsem želela povdariti to, kar sem povedala že enkrat. Jaz mislim, da to poročilo kaže pač neko stanje na neko daljše obdobje, torej se ne fokusira zgolj na 13.3., odkar je bila ta vlada imenovana, kar ne na zadnje tudi je dejstvo, da so vse zadeve povezane z epidemijo začele nastajati prej. Jaz nikakor nisem za to, da se to jemlje kot neke vrste obračunavanje, kar se trenutno v javnosti seveda predstavlja in sem povedala takoj na začetku, vkolikor so bile storjene, kakršnekoli napake na katerikoli strani, seveda se je s tem potrebno ukvarjati, ampak s tem se ne ukvarja javnost, ne politika in ne mediji, ampak ne se ukvarjajo tiste pristojne inštitucije, ki seveda vse nepravilnosti apsolutno morajo sankcionirati in tudi pozvati k odgovornosti tiste, ki bojo prepoznani, da za njih so odgovorni. Jaz mislim, da je situacija veliko preobčutljiva, da bi bila poligon za politična obračunavanja. Jaz mislim, da posledice smo že občutili vsi in v prihodnje jih bomo še veliko bolj občutili. In kolikor ne bomo zmožni doseči nekega dialoga v interesu reševanja situacije, se zelo bojim, da bo posledice še mnogo hujše, kot smo jim pričali. Zato mi v stranki smo popolnoma enotni in si želimo pozvati k dialogu, predvsem fokusiranemu k reševanju situacije. Čas za politično obračunavanje bo najbrž prišel, ampak mislim, da ta moment ni primeren in da je treba svoje sile in pa energijo usmeriti drugam. Zato mi nobenega od teh vprašanj ne bomo obravnavali politično ali pa ideološko obarvano in tudi ne v smislu obračunavanj. Torej, naj se pogleda realna situacija, vkolikor je kakršnakoli odgovornost koga prepoznana, pa seveda bomo stopili na stran tega, da se jo tudi zahteva. Jaz se v bistvu počutim soodgovorno, vkolikor bo kakršnakoli krivda dokazana, da je vlada naredila v tistem trenutku kaj narobe. Glede na to, pa smo, da smo bili v obdobju pretekle vlade resnično čisto na začetku epidemije, seveda smo poskušali tako takrat kot tudi v zdajšnji situaciji vsi delovati v najboljši možni meri v dobro ljudi in obvladovanja epidemije, kar seveda ne pomeni, da pa niso bile narejene tudi kakšne napake, ampak o tem seveda se naj sodi v okviru tistih inštitucij, ki so za to pristojne in kolikor bo ugotovljene, seveda bo tudi odgovornost iskana. Izpostavljate dialog in sodelovanje, kako gledate na pozive praktično in napovedi opozicije na jutrišnje protivladne proteste, oziroma sploh proteste na podjetjih protivladne? Jaz sem že tudi stališča glede teh protestov povedala in se moram še enkrat vrniti na to, kar sem danes že večkrat ponovila. Jaz mislim, da ni čas za to vrstno obračunavanje. Seveda smo demokratična družba in tudi protesti so legitimni instrument za izražanje neke volje, vendar pa mislim in še enkrat želim pozvati k temu. Jaz mislim, da je situacija veliko preobčutljiva, da bi se to situacijo izrabljalo za politična obračunavanja. Vkolikor so napake, ne v napakah se sodi in poziva na odgovornosti, družba, čas in pa predvsem ljudje v Sloveniji v tem trenutku pričakujejo predvsem tega, da se bomo vsi fokusirali v to, da kot družba ne bomo utrpeli prehudih posledic. Gospodarska napoved je izjemno slaba, socialna slika v Sloveniji je izjemno slaba, posledice bomo čutili na dolgi rok, ne bojo nekaj mesečne in situacija veliko bolj kot kadarkoli kliče in seveda pri tem mislim, tako na vrste koalicije, kot na vrste opozicije in tudi medsebojni dialog, da v tem trenutku je potrebno usmeriti cilje drugam, ne pa v to, da poskušamo politično obračunavati. Izpostavili ste nekaj policijskih zavez, zdaj v prvi fazi je to zamrlo seveda, torej, če jaz prav razumem, je čas za začetek uresničevanja teh zavez. Imate takšno časovnico, kdaj si želite, recimo demografski sklad in ostala zakonodaja? Ja, prav gotovo. Jaz sicer ne bi rekla, da so popolnoma te vsebine zamrle. Mi smo ne nazadnje v tem času kar nekaj teh vsebinskih izhodišč pripravili in jih bomo tudi zelo kmalo dali na koalicijsko mizo. Časovnica je takšna, da bi naj urad za demografsko vprašanje ustanovili pred poletjem, torej mi računamo na mesec juni, vsebine so pripravljene, seveda potrebujejo še koalicijsko soglasje, strinjanje in pa seveda tudi dodati še finančni vidik. Potem, kar se tiče demografskega sklada, smo nekako precej enotni bili tudi že v koaliciji, da ga moramo v letošnjem letu izpeljati. Zdaj lahko, da se bo seveda kakšna stvar zamaknila zaradi situacije. Predvsem pa računam, da do jeseni bi mogli imeti enoten dogovor glede ustanovitve demografskega sklada. Kar se tiče zakona, pa mogoče minister, da ne bi jaz njegovem imenu govorila, kakšna je časovnica predvidena za zakon o dolgotrajni oskrbi. Jaz sem še eno vprašanje, najprej
dali, oziroma ali še tudi do vas, članstvo vaše stranke opozarja na slabo komunikacijo v stranki in tudi na to, da se vodstvo nekako solira pri obnašanju koaliciji in podobno in da ne deluje skladno zavezami v stranki. No, jaz seveda to smatram prav tako kot na prejšnje vprašanje, kot nek popolnoma legitimen proces znotraj stranke. Ne, na zadnje smo demokratična stranka in tudi za pričakovati je bilo seveda, da ob vstopu v desno-sredinsko koalicijo bo tudi nekaj takšnih pogledov, seveda, ki vidijo problem v tem ideološkem razhajanju. Mi smo na začetku povedali, da se ne bomo lotevali nobenih ideoloških vsebin, da bomo dejansko v koaliciji delovali v vsebinskem smislu, zato tudi želimo te vsebine čim prej obravnavati. Zagotavljam vam pa, da v stranki ni nobenih takšnih nemirov, kot se jih v tem trenutku v medijih producira. Jaz sem opravila pogovore z predsedniki pokrajinskih organizacij, tudi z tistimi ljudmi, ki imajo drugačno mnenje in seveda ne gre za to, da se želimo prepričevati, ali je njihovo mnenje upravičeno ali ne. Jaz vsako mnenje z veseljem poslušam, seveda skušam tudi argumentirati, zakaj so naše odločitve takšne, kot so. Dejstvo pa je, da zdajšnja situacija, ko smo se ukvarjali predvsem z tem, da smo se fokusirali na vsebine, ki jih je prinesla ta situacija oziroma obdobje, v katerem je bila razglašena epidemija, ni mogoče bilo toliko komunikacije ali pa prisotnosti na terenu in da mogoče tudi ljudje nimajo dovolj informacij in bo treba prav gotovo to prihodnjem obdobju nadoknaditi, iti na teren, znova povezati stranko in pa seveda ljudi informirati tekoče o vsem, kar se v vladi v zadnjih okvirjih dogaja. Mogoče samo še to, dobili smo informacijo, da obstaja Jaz seveda ljudje si želijo, se pravi članstvo stranke si želi, da tudi organi začnajo čim prej funkcionirati. Na drugi strani so seveda še vedno določene omejitve pri tem in tudi ljudje so precej občutljivi še na zbiranje večjih skupin ljudi. Torej naše nekako pogled ali pa mnenje vodstva stranke je, da se najprej upravi sestanke po vseh pokrajinah, da se ljudi posluša na pokrajinskem nivoju in potem se seveda zatem tudi začne z sklici organov stranke, ko bomo tudi že mogoče mičkano bolj sigurni, kakšna bo epidemiološka slika ali pa situacija v Sloveniji in ali je sklic takšnih večjih skupin že smiseln, ali bo ljudje v bistvu sploh prišli na takšen dogodek. Dejstvo pa je, da seveda obstaja tudi iz naše strani, torej pogled ali pa stališče vodstva stranke je takšno, da seveda je treba nadaljevati z delom in tudi z sklicom naših organov, tako izvršilnega odbora, kot tudi sveta stranke. Ja. Dobar dan. Torej, glede zakonodaje z mojega področja, seveda je prioriteta to, kar je bilo že omenjeno. Ja. Zakon o zdravstvenem varstvu, zdravstvenem zavarovanju in usporedno dolgotrajna oskrba. To sta dve prioriteti, zapisane tudi v koalicijski pogodbi in poleg tega je seveda zdaj se pridružil še zakon o nalezljivih boleznih, kjer bo potrebno napisati novelo glede na sedanje razmere in glede na možnost neke ponovitve takšne situacije. Tako da računamo na to, da bomo imeli vsebinske rešitve pripravljene tam nekje do junija, v juniju. Potem bomo to uskladili seveda še enkrat znotraj same koalicije. Skušal bom dobiti tudi širšo podporo in na to sledi seveda priprava členov, ker mislim, da je boljša pot, če vemo točno, o čem govorimo. Tako da je pa to seveda prioriteta. Tudi, sem vas lepo preslišala o zakonu zdravstvu, vašem zdravstvu zavarovanju, trajni oskrbi, o celem paketu? Ali? Ja. Okay, tukaj noter spada tudi ukinitev ali preoblikovanje, mislim, da imate zapisano dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja. Ja, tukaj sodi pač tudi to, ja. Kompleten zakon o zdravstvenem varstvu in zdravstvenem zavarovanju z vsemi področji, z pravicami, z delom Zavoda za zdravstveno zavarovanje, z načinom kupovanja storitev, vključevanja kakovosti, vse to, tako da ja. Kompleksen zakon, veliko rešitev je bilo že tudi v preteklosti predstavljenih, nekaterih. Zdaj treba bo seveda najti smiselno celoto in
Seveda bo vedno in tudi zdaj verjetno glavna težava, kjer bomo neko rešitev mogli najti, bo uskladiti način financiranja seveda javnega zdravstva in istočasno tudi dolgotrajne oskrbe. Gospod minister, kako ocenjujete trenutne razmere sproščanje ukrepov, kako potekajo stvari in če lahko tudi vi en svoj pogled podate na poročilo vlade? Ja. Torej, zdaj seveda epidemiološka situacija je ugodna in to je bil pogoj, poleg ostalih pomeni dovolj zmogljiv zdravstveni sistem in tudi možnost saj nekega spremljanja epidemiološke situacije v bodoče, so razmere dobre in zaradi tega so se sproščati začeli ukrepi. Treba je pa vedeti še enkrat, da govorimo o bolezni, ki ni dovolj poznana. Kjer se vse države na nek način lovijo in na drugi strani seveda vsi iščemo eno ravnovesje med gospodarsko situacijo, ki je zahtevna tudi zaradi epidemije in na drugi strani seveda varovanjem zdravja ljudi, kar je pa predvsem zame seveda tudi ključno. In glede na to je seveda predvideno in tudi strani Evropske komisije nekako navodilo velja, da se ukrepi sproščajo postopoma. Namreč za oceno učinka sproščanja potrebujemo tam ene 2 tedna pri posameznem ukrepu, zato da vidimo potem, kaj se dogaja, ali se je situacija zaradi tega poslabšala, vkolikor se ne, pride na vrsto seveda drug korak pri sproščanju in tako naprej. In to zdaj tudi na ta način počnemo. Res spremljamo ves čas naprej, testiramo in videli bomo nekje tam do 20. maja, 18. kaj se je zgodilo z prvim valom sproščanja in vkolikor seveda bojo podatki naprej ugodni, sledi nadaljno sproščanje. Aha. Ja, poročilo, lejte, prav je seveda, da glede na vsa odprta vprašanja in tudi glede na nezadovoljstvo ljudi, glede na to, da je prihajalo tudi do številnih dezinformacij ali pa napačnih informacij, samo če gledam ponovno področje recimo respiratorjev, ki je bilo zelo enostransko predstavljeno, mislim, da neupravičeno, je prav, da se seveda zadeva razišče. Je pa treba vedeti, ne, da v resnici, kdor je bil zraven v začetku, ve, v kakšnih okoliščinah smo se vsi znašli na nivoju vlade, s kakšnimi stiskami so se na nas obračali v bolnišnicah, zdravstvenih domovih, domovih za starejše občane, kjer smo jim na eni strani dajali dosti stroga navodila, kako naj ravnajo, na drugi strani pa ni bilo potrebne opreme in jo je bilo treba zagotoviti v najkrajšem možnem času. In mislim, da je to bil tudi glavni kriterij, saj v prvih tednih za nabavo vse opreme, se pravi, v kolikem času jo lahko dobimo. Svetovna tržišča so se zapirala za to opremo, cene so rasle po celem svetu, zato jaz mislim, da je potrebno to razčistiti. Prav je, da je poročilo pripravljeno, prav je, da tudi pristojne službe to preiskujejo. Kot je že predsednica rekla, mislim, da to ni stvar politike, ker eni verjamejo desni, eni levi politiki in tega ne rešuje niti preiskovalna komisija v okviru državnega zbora. Je pa zato policija, računsko sodišče in vsi ti, kot vem, se za to seveda so se odločili in to je po mojem mnenju edino prava pot. Pod vprašanje, kot poročilo dejansko močno obremenjuje, želi obremeniti nekdanjega premierja, če že ni upošteval priporočil ministrstva za zdravje v prvi fazi, je po vašem mnenju prepozno ukrepal, kakšne vaše ukrepe? Lejte, se upravičujem, pa nisem pozitiven. Torej, če upoštevamo matematični model, ki ga je pripravil čisto samostojno nekdanji rektor Primorske univerze, profesor dr. Dragan Marušič, in on je v svojem stališču jasno povedal in predstavil model, da bi bilo verjetno 5-krat manj težav, če bi en teden prej sprejemali ukrepe in 10-krat več, če bi zamudili za en teden.
Spravi, število okuženih je naraščalo eksponentno, situacija je bila resna, odtot tudi seveda takojšnje ukrepanje in delno tudi nesporazumi z Nacionalnim inštitutom za javno zdravje, ki je prvotno ocenjevalo celotno situacijo kot bolj blago, bolj da mora reči, takšne vrste, kjer takojšnje ukrepanje ni potrebno. Izkazalo se je drugače, ker danes morda, glede na to, da je Slovenija ena tistih držav, kjer imamo rezultat obvladovanja te epidemije med najboljšimi, si verjetno večina ljudi težko predstavlja, da bi lahko sledili in da ni veliko manjkalo tudi scenarijev, kot je bil v državah, kjer je bilo število umrlih tudi desetkrat in več in večje. Ne. Tako da, jaz sem zadovoljen, da smo naredili to, kar smo lahko, predvsem pa, da smo znali veliko večino ljudi v pravem času prepričati, da se v resnici morajo paziti in ravnati sami do sebe in do ostalih na način, da se okužba ne širi in to je verjetno bil najpomembnejši del, da tudi danes lahko govorimo o vodnem položaju in predvsem o sproščanju ukrepov. Lejte, ne. Poročila, na drugi strani imamo pravo sporočito in reševanje. Nekako bi pričakovali, da se da to roke ljudem, ki imajo neko izkušnjo in strokovno podkovanost. In nekako smo tudi pričakovali, da bo neko bolj konkretno pojasnilo glede tega. Poglejte, z takšnim načinom delovanja in poslovanja verjetno nima izkušenj nihče. Še enkrat, delalo se je v izrednih razmerah, kjer je bil vsak dan pomemben, kdaj bodo nabave oziroma dobave zaščitne opreme prihajalo. Pol je treba vedeti, da tudi to, kar tudi prej očitno niso vedli ali upoštevali, tudi že sicer zastarel, pa ne čisto prilagojen državni načrt za ravnanje v teh primerih, predvideva seveda, da to nabav, da grejo te nabave po teh, kot so približno šle. In ministrstvo za zdravje, če bi bilo tisto, ki bi ne nabavljalo, apsolutno tega ne bi moglo delati. Mi smo bili z strani vseh resorjev seveda oblegani glede na vodil, glede sprememb zdravstvenega sistema, glede prilagoditev, tako da seveda to na nas ni moglo pasti in nekje logičen zaključek je, da tam prvič, kjer so rezerve in tisti, ki se ukvarja v večji meri z gospodarstvom, z nabavami, da to prevzame in očitno je bilo takšno razmišljanje že tudi pred leti, glede na to, da je to bilo vključeno tudi na tak način v državnem načrtu. Ni bil to nek drugačen poseben namen. Če nekaj vprašanje, smo imeli še par vprašanje. Jaz pa mnogo, ker ne zamujam studijo ob 17. Na vsej mi kar, v bistvu. Ja, prosim. Vprašal bi v bistvu zbolj konkretno, no, v bistvu, kako komentirate te insinuacije, da naj bi gospod Držina ustanavljal svojo stranko in da naj bi se dobil nek podoben scenarij, ki bi bil na začetku pomenil, ki je bil kongres, da če je vi, da boste zmagali, da boste tako postavili svojo stranko, ali se to zdaj dogaja, ali so to zgodne situacije? Ne vem, jaz sem te navedbe slišala oziroma jih prebrala v medijih, seveda je to legitimna pravica vsakogar, da ustanovi tudi stranko, jaz konkretnega o tem nič ne vem. Lahko, da se na tem kaj dogaja in tudi v bistvu glede na to, da nijem nobenih konkretnejših informacij, jaz zelo težko to informiram. Jaz sem se zavezala kot kandidatka za predsednico in kasneje kot predsednica skladu s kakšnim programom, s kakšnimi vrednotami in pa tudi pogledi bom delovala. Jaz se te svoje poti seveda želim držati, želim izpeljati tudi v okviru te koalicije tiste ključne vsebine, ki sem jih na kongresu obljubila in za enkrat je za mene to edina pot in edino vodilo, vekolikor se mi zgodi karkoli drugega, seveda je to potem kasneje zakomentirati. Zdaj, druga stvar, ki pa je, da je isto glede koalicije, ne, zdaj zgodile so se nektere menjave na čelo NPU, na uradu zahranje dnarja, na vodstvo policije, isto na matrikačnem, bil na koaliciji kot desu, nekaj nekaj
Glejte, mi smo seveda najmanjša stranka te koalicije, ne? V okviru vlade imamo dva ministra, dva glasova, seveda tudi če mi tem odločitvam nasprotujemo ali pa jih ne podpiramo, vse do njih pride. Bi pa želela povedati eno, jaz mislim, da to vrstne menjave so se dogajale vedno, da ni sedaj unikum ali pa neka zelo nova stvar, da jih je menjala ta vlada, ampak najbrž so te menjave stalnica nekih političnih sprememb v Sloveniji. Mogoče je tokrat javno nekoliko bolj senzibilna na to, glede na to, da se pač pripisuje neko skrajno ideološko vedenje določenim strankam znotraj koalicije in jaz v bistvu v tem izražam takšno stališče, da sama seveda nisem za te menjave oziroma nisem pristaš tega, da vsakokratna oblast menjuje vse, smatram pa, da je to nekaj normalnega v vseh političnih procesih in najprej se tudi tokrat zgodil, reakcija pa seveda nekoliko bolj burna.